Prihod največjega mojstra duhovne kirurgije in preroka iz Brazilije. V Slovenijo prihaja najboljši zdravilec in jasnovidec na svetu, Juscelino Nobrega de Luz, ki je duhovni svetovalec, predavatelj, psihični in energijski duhovni zdravilec in prerok, ki tudi v tem letu prihaja v Evropo in bo od 15. do 25. maja tudi v Sloveniji. Danes je Juscelino eden najpomembnejših duhovnih zdravilcev na svetu, je kanal, ki dela s kozmično duhovno energijo, s krožnimi energijskimi tretmaji, ki jih prenaša skozi paciente in dviguje raven njihove vibracije. Juscelino je zdravil že več kot 5 milijonov ljudi. Uporablja alternativne metode duhovnega zdravljenja z ročno energijsko kirurgijo ali duhovno operacijo brez prodiranja v telo. Na tisoče ljudi, ki se jih je dotaknil, oziroma ki so se jih dotaknile njegove roke, je prijelo veliko količino duhovne pretočne energije, ki je privedla do pozitivnih sprememb v njihovem življenju. Udeleženci njegovih seminarjev in tisti, ki so bili na duhovni prenovi ali osebnih razgovorih, niso doživeli le napredovanje pri zdravljenju poklicnega in družinskega življenja, temveč tudi globoko razumevanje jedrne težave svojega življenja. Da bi to dosegel, se poveže z duhovnimi vodniki osebe, ki išče nasvet. Nato posamezniku skrbno in modro svetuje in odgovori na vsako njegovo zastavljeno vprašanje s spoštovanjem njegove osebne izbire. V Sloveniji bo vodil tečaje, seminarje, osebne pogovore, duhovno vodenje, duhovno zdravljenje. Sledite navodilom v opisu videa za duhovni dvig in izboljšanje svojega življenja. V slovenščini je izšla tudi nova Juscelinova knjiga Zdravljenje sveta. Rezervacije in kontaktni podatki so v opisu tega videa.